Pozdravljeni iz Pazdravljivkinske cerkve sv. Jakoba v Avti vasi. Danes je še en zimski dan po veliki noči. Noč se je pobelilo tudi v Avti vas. Tu smo pa pred še enim delom akademskega kiparja Staneta Jarma, ki je skoraj neopazno tu sredi v Avti vasi pred župniščem je postavil ta križ. Ga je izdelal kar iz enega debla, hrastovega debla in je z motorko izžagal Kristusa na križu. Z dvignjenimi rokami in gori potem še neoprečno deblo in peri Jezus Nazarečan, judovski kralj. Pod križem pa je njegova mati, morda Marija Magdalena, verjetno Jezusova mati Marija. To deblo je potem postavljeno, oziroma pritrjeno na te železne nosilce. To je še eno delo kiparja Jarma, ki je v Avti vasi ustvarjal za časa župnika Gregorja Dovšaka in je znan začino, da je ustvarjal kar tudi z motorno žago. Je tako obdelal te velike kose lesa. Poleg vseh teh, ki smo jih že do zdaj videli, je ustvaril tudi en manjši križ, ki ga vidimo na oglasni deski, ki je narejena kot nekakšen manjši kozovček. In je tudi tu en Kristus, ki ga je ustvaril kitar Jarm.